vodit, kličeš me, neznani svet, kjer tvegam vse. Skrivnostno tam s teboj se snidem, virina v valovih stojim. Zazrem se čez globine vse in kličem Jezus tvoje ime. Ko morje vzkipi, objem tvoj dušo mi umiri, ker tebi sem in meni ti. Razlivaš milosti v obilju, z mogočno roko vodiš me, kjer pešam in me strah preplavlja, si trden ti in me ne izpustiš. Zazrem se čez globine vse in kličem Jezus tvoje ime. Ko morje vzkipi, objem tvoj dušo mi umiri, ker tebi sem in meni ti. Vodi duh me naj zaupam neomajno, naj po vodi hodim vztrajno, ker ti želim slediti. Pelji globlje me nad vse predstave moje in pomagaj mi ob sebi virovate utrditi. Vodi duh me naj zaupam neomajno, naj po vodi hodim vztrajno, ker ti želim slediti. Pelji globlje me nad vse predstave moje in pomagaj mi ob sebi virovate utrditi. Vodi duh me naj zaupam neomajno, naj po vodi hodim vztrajno, ker ti želim slediti. Pelji globlje me nad vse predstave moje in pomagaj mi ob sebi virovate utrditi. Zazrem se čez globine vse in kličem Jezus tvoje ime. Ko morje vzkipi, objem tvoj dušo mi umiri, ker tebi sem in meni ti. En lep dober večer vsem skupaj, lepo se nas sliši tukaj sredi Dornberga, tukaj pred cerkvijo. Najprej hvala mladim pevkam, tretji glas, za ta uvod. Še eno nam bojo zapojele prej, ko jim damo odpustnico. In hkrati pa lep pozdrav tudi založbi Družina, ki so danes gospe z nami, gospa Andreja, in pa tudi gospoda iz tednika Družina, gospoda Marjan Pogačnik, ki bo vodil današnji pogovor. Najbolj pa seveda pozdravljamo našega rojaka, duhovnika, sedaj župnika v Idriji, našega Marketa. Dober večer.
Ja, en aplavz, bravo. Evo, smo se zbrali tako lepem številu, da te bomo malo poslušali. Zdaj smo te samo brali v družini, da poslušamo duhovne misli na Radio Ognjišče kakšenkrat, občasno, ker tisto so menavasti. Tako da, ja, itak te dobro poznamo in lepo je, da si z nami in da si tudi danes z nami, tole, da boš tudi predstavil malo to knjigo. Hvala. Hvala in še eno, ne? Hvala. Blagoslavljaj Boga, duša vsa, slavi njegovo ime. Boj kot nikdar poprej, hvali ga, slavi v tvoje bom ime. Je sonce všlo, nov dan se prebuja in čas, da spet zapojemo. Karkoli na pot mi življenje bo prineslo, naj pojemo takrat, ko pade noč. Blagoslavljaj Boga, duša vsa, slavi njegovo ime. Boj kot nikdar poprej, hvali ga, slavi v tvoje bom ime. Ljubet si Bog in počasen jezik, ti velik in usmiljen si. O tvoji bom dobroti pel zavedno, saj tisoče razlogov našel sem. Blagoslavljaj Boga, duša vsa, slavi njegovo ime. Boj kot nikdar poprej, hvali ga, slavi v tvoje bom ime. Ko pride čas, da telo opiša, življenje koncu približa se. Moja duša bo zavedno pela, več tisoč leti še za večno so. Večno so. Blagoslavljaj Boga, duša vsa, slavi njegovo ime. Boj kot nikdar poprej, hvali ga, slavi v tvoje bom ime. Slavi v tvoje bom ime. Hvala lepa skupini Tretji glas, a ne se tako imenujete. Super ste pel. Hvala za tak lep začetek tega večera. Dober večer vsem skupaj. Hvala, ker ste prišli v tako lepem številu. Lepo je biti v Vipavski dolini, takem krasnem kotičku Slovenije, s fejst gostom, Markom. Ja. Marko, smo ti res hvaležni pri družini za ves ta čas, ko si pisal tedenska razmišljanja o Božji besedi.
in smo veseli zdaj, da je to išlo v knjižni obliki. In ob tej knjigi se bova midva nocoj pogovarjala. Pač ta večer bo kot pogovor, po tem pogovoru bo pa Marko tudi na voljo za to, da podpiše knjige, to svojo knjigo. Ta knjiga, ta nova, ima naslov Špranje do svetlobe. Že predtem je pa izdal še eno drugo knjigo, ki ima naslov Veselite se v Gospodu, tako da obe sta danes na voljo po akcijski ceni. Pa še ene listke vam je Andreja razdelila, to so te listki. Ste dobili, ja, no, med vami, ki boste tole izpolnili, bomo pa izžrebali 2 knjige. Imamo tako knjigo, mogoče Marko pokažeš. To sta knjigi o vinu, ker ste tukaj iz vinorodnih krajev, mogoče je to ta prava knjiga za vas. To so take misli Anselma Grüna o vinu. Ja. Z Markom sva po več letih sodelovanja navajena, da se tikava tako, da bova nocoj tako tudi nadaljevala. Si imel vtis, Marko, da se veseliš tega večera? Rad prideš domov v domače kraje? Se zelo veselim in sem zelo vesel, da vas je toliko res. To je zmeraj malo tako nekaj sred tedna, še malo poletje, kakšne še na dopustih in tako da sem res vesel, da vas je toliko in mi je v čast, no, tako, se mi zdi, da tako, če narediš to v rojstnem kraju, da je to ena taka podpora, ki ti sloni skozi odzad, tudi če greš kamorkoli že, a veš, da Dromberškovci zadaj podpirajo Markota, to je strašno lepo. Zato, ker zdaj sem v Idriji, pa bom šel z Idrije, da bojo pozabili počasi name, Dromberškovc bom skozi. Zato je strašno lepo, da hvala za podporo, no. Tako. To ni več tvoja prva knjiga, je najbrž že, ne vem katera v vrsti, sva se prej pogovarjali, najbrž niti ne veš, dobro. Ampak vseeno, kako ti je bilo ob izidu te knjige? V bistvu vsaka knjiga je res en tak otrok, kaj dobiš, sicer ne moram primerjati, jaz nekaj boste vi povedali, mame predvsem nekaj se tukaj, kako je dobiti otroka, ampak malo podobno pa je, zato ker je nekaj tvojega, kar spustiš ti, da gre v svet in lahko ljudje s to knjigo delajo kar čajo, lahko te zasmehujejo z njo, lahko ti rečejo, kaj si napisal, lahko te hvalijo, lahko se skrehajo s tabo in tako naprej, je zmer malo tako, pustiš nekaj svoje duše drugim ljudem in zato je v bistvu tu en tak mal zelo vesel dogodek, mal zaskrbljujoč tudi, ker ne veš, kaj te točno čaka, ampak glede na to, da je bilo tu že prej v družini napisano, je to malo drugače, zato ker kar je šlo kritike, je že vse šlo skozi in ne vem, zmer znova si rečem tako, da te stvari, se spomnim na začetku, ali sva se s tabo pogovarjali, ali z Boštjanom, ne vem katerim točno, na začetku so rekli, Marko, za 1 leto, prav za 1 leto pisati, pa sem pa to razvlekla v 4 leta. Ja, to je posebna taktika, ker veš, da boš lažje nekoga dobil za 1 leto, pa potem. Ja. Ampak smo bili tudi tako zadovoljni, da ga nismo spustili 3 leta pa pol. Ja. Tako da. Ja. Na koncu sem pa že malo prosil, ker se mi zdi, da sem se začel že malo ponavljati, človek malo izpoje in pol je dobro, da dobi še kakšen svež glas spet, priložnost, da kaj pove. In kakšni so potem kaj odzivi na knjigo? Na to knjigo zdaj? Zdaj knjiga je zunaj, koliko, na 3 mesece, od takrat mislim, da je dober odziv že najprej to, da ko mi sem naročil Andrej, če bi lahko kdo bo zdaj, ki mi je mojih izvodov zmanjkalo, sem rekel, če mi lahko še 30 jih pošljajo. In pol mi je prinesla ta gospa Bernarda, ki skrbi za tisk, in mi jih je prinesla 29. In sem rekel, kaj ste eno zgubili po poti? In je rekla, ne, jih ni več. Kar pomeni, da tu je en dober podatek. Ja, bravo, čestitke. Tukaj boste danes, če boste vzeli, te so že sponatisa, res? Ja, evo, to so že ponatis. Mislim, drugače pa tako, vidim, da ljudje so hvaležni za
za eno misel. Ne. Zdaj, kaj se je zgodilo, prav nedavno, nazaj, 2 tedna nazaj mi piše eden iz tam naše soseščine, tam v Dekaniji, kjer sem zdaj, mi je napisal, ko boste delili po natis, Marko 20. navadne nedelje ni v leta B, ni v knjigi. In pa sem šel gledati, res, in pa sem videl, ja, in sem šel pogledati, zakaj je bilo tako, zato ker tisto leto je bilo na tisto 20. navadno nedeljo bilo Marinovo nebovzetje. Ne, in potem smo napisali misel za Marinovo nebovzetje in ne za 20. navadno nedeljo. Ne, tako da, kakšna vmes manjka, mi je dalo tako en tako potrditev, ne, da ljudje se očitno zdaj v nedeljo ustavijo, malo preberajo, pogledajo, kaj piše. Ne. In sem vesel, no, zato ker ne nazadnje se ta razmišljanja so temu namenjena, ne, da pomagajo vsakmu od nas. So na začetku meni pomagali, da ne boste mislili, ne, ker tu ponavadi zmeraj reče tako, ja, tu kar napišeš, ne kar napišeš, ne. Stvari, ki jih želiš povedati, tu me je naučil moj pokojni, zdaj že pokojni, ja, gospod Hašper, Rudolf, moj mentor, bom rekel jaz tako, ko sem bil prvič kaplan, mi je rekel, Marko, najprej moraš povedati tako, da boš povedal sebi eno fajn pridho. Ne, to pomeni, da si moraš malo obračunati samim sabo in pa bojo tudi ljudje zadovoljni s tvojo pridho. Ne, zato, ker kadar govoriš samo o sebi, to pomeni, da je to nekaj življenjskega, ne? Da to ni stvar, ki je samo, da bomo napisali, da bomo napolnili tistih 3000 znakov, ne, ki jih bo treba oddati do petka do povdne, ampak je tu nekaj, kar ti more dati tudi tebi malo nemira, ne? In da je tu res, da se tu dogaja, meni dostikrat Bog pomaga s tem, da ponavadi so kar pridham, pol dobim tako jaz, že nazaj, kakšno klofuto njihovo, mislim, ne, v pozitivnem primeru, ne, tako v takem, da bi rekli, no zdaj, kar si pridho, zdaj pa da vidimo, če je res, če misliš res tako, kar si povedal, ne. Na to sem od enega bralca res slišal, mi je rekel, da te zelo rad bere, ker si življenjski. Ja. Od kje pa naslov te knjige, Špranje do svetlobe? Smo kar debatirali, kako dati naslov, ker je tu verjetno ena težjih stvari, ki jih mora človek narediti, ko dela kakšno knjigo. Nisem hotel, da bi bilo to tako strašno veliko potezno, da bi rekli, zdaj ne vem kaj, duhovne misli ali pa vem, nagovori. Zato, ker še zmeraj se mi zdi, da te stvari, ki jih napišem, zdaj bi prav drugačne. Kar pomeni, da je zmeraj malo eno tako tipanje, zmeraj malo, ne vem, ena taka drobtinca, ne, ki pomaga mogoče kakšnemu človeku, da slih malčko pomore, ni tu za obrok, ne, ampak je lih tako malo drobtinca in pol, ne vem, se mi zdelo, kakor da so tu ene take šprance, ne, se pravi ne lukence, skozi katere lahko prodre malček svetlobe v naše življenje, ne, pa smo zato, smo se strinjali pol pri špranjah do svetlobe, ne, ker niso tu ni svetloba, ne, tu je samo poskus, oziroma neko vrtanje, da bi videli neki, mogoče kakšen košček Boga več. Ne? Pol od teh špranc človek, kadar vidi to svetlobo, mogoče si bo pol zahotel, da bo malo bolj se prerinil skozi to špranco, da bo malo kopal, da bo malo tolkel, da bo naredil večjo luknjo, da bo kaj več videl, da bo skočil skozi, če bo treba. Ampak začetek je samo ena špranca. Ne? Ni zadosti tisto, kar boste tam prebrali, je treba pol res naprej. Imamo eno ženo v Idriji, ki mi vsako toliko mi reče, da sovraži hoditi k mojim mašam, zato ker zmeraj jim mora nekaj tuhtati. Ne? Stara 80 let, ja. Reka, se mislim, da je na stara leta, da zdaj že vse vem, da ne bo treba več nič delati, moram še zmeraj, mi daste za hreb. To je kar lep kompliment. Ja, zelo lep, ja, zelo. Še posebej za Idrce, zato ker Idrci so zelo zaprti ljudje, ne? In redko povejo kakšno tako. Okay. Ja. Kako pa se pravzaprav loteš pisanja ali pa priprave ene pridige, enega razmišljanja? Ja, zmeraj zame osnova je evangelij, ne? Ponavadi tako naredim. Začetek tedna, ponedeljek, ponavadi, zato ker torek imam fraj, ponedeljek si skopiram
iz Hozane, si skopiram evangeljske odlomke in ga prelepim tam v tisti dokument. In pol preberem najprej, prvič, če se mi kaj utrne, kakšna misel, tako, pol jo kaj napišem, ponovadi tisto nikoli ne pride, ne. Ampak pol tisto malo meljem, tako čez teden, ali kaj preberem o tem, ali se mi kaj zgodi, ali kakšen dogodek tako v družbi se dogaja. In tako pol malo enkrat do petka, sobote, pol se enkrat se nekaj napiše, ne. Je tu zelo tak zanimiv proces, nikoli ne veš točno, koliko cajta bo to trajalo, ne. Tu lahko napišeš v pol ure, tako, tudi se je že zgodilo, sem se samo usedel in sem tu je kar teklo. Je hodil Alan tam mimo pisarne, rekel, sem mislil, da kakšen strelja z mitraljezem, nekaj tako tipkala, za tipkovnica. Kakšen dan, mislim, kakšenkrat pa tudi ne gre, ne, se pa tudi človek matra več ur, lahko tudi 2 dni, preko se kaj napiše, tako da, to je tako. Si pa zmeraj napišeš. Zmeraj napišem, čeprav je tudi smešno, da pol rečejo, ko preberajo, dam to zmeraj tudi na internet, ne, na blog, in ko preberajo, rečejo tisti, ki so bili promaši, rečejo, ma to ni ista pridha. Če jaz nikoli ne pridham enako, kar piše, ne. Zato, pa še malo spomniš, takrat jaz pustim, da če ima Bog še kaj zapovedati, da pove takrat, ne. Ja, tako da napišem si pa zmeraj zato, da vem, kje začeti in kje končati in kaj povedati, ne. Zato, če ne, se hitro lahko zgodi, da človek nekje začne in ne ve, kje bo končal, ne. In take pride so lahko zelo dolge, ne. In naporne tudi za poslušalstvo pol. In treba imeti ljubezen do bližnjega, zame je to, da pridem napišem. Super. A v bistvu rad pridigaš? A je to eno od tvojih bolj ljubih duhovniških opravil? Bom rekel tako, da mi eno od tistih, ki mi bolj gre, no, tako. Zdaj, rad, verjetno da rad, ja. Rad, ki povem, sem taka klepetulja, se slišite že zdaj, da mi nikoli ne zmanjka in ja, mi je tak, mislim, začetka mi je bilo strašno težko, se prav spomnim, da sem se pred vsako pridel, sem se res tresel, ne. Ampak takrat je bilo tudi malo bolj na list, ne, sem bolj gledal na list, kakor med ljudi. Zdaj imam list ponavadi samo tako za, bi rekel, za okras, ne. Vem približno, kje sem, vsako toliko malo pogledam, kje sem, ampak ja, rad kaj povem, tudi zato, ker se mi zdi, da s tem naredim tisto, kar pravzaprav moram narediti, ne. Zmeraj, kadar končam pridho, da je, če je dobra, ne, da sem zadovoljen z njo, pa se prav malo dahnem, ne, je prav, kot da bi, zdaj bo Ave Marija zvonila. A bomo počakali. Isto se je čudilo v Idri. Ja, je zvonila tudi. Ale, če smo že kristjani, dajmo pa še zmoliti, ne? V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Angel Gospodov je znani v Mariji. in spočilej od Svetega Duha. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrti, uri. Amen. Glej, dekla sem Gospodova. Zdaj sem po tvoji besedi. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. In beseda je meso postala. In med nami prebivala. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Prosi za nas, sveta Božja porodnica. Da postanemo uredni obljub Kristusovih. Molimo. Nebeški Oče, po angelu si nam oznanil človečenje svojega Sina. Posvečuj in podpiraj nas s svojo milostjo in nas po njegovem trpljenju in križu pripelji k slavi vstajenja po Kristusu našem Gospodu. Amen. Amen. Za naše rajne, Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge,
kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Gospod, daj se našim rajni večni pokoj. Amen. Večna in sveti. Naj počivajo v miru. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Še malo bomo počakali vseeno, ne, zato ker ta res tolče. Kar dolgo zvoni v Dornbergu. A bo še eden zdaj? Je še eden? A še da tretji? Kaj nas čaka še? A je to? Je, zdaj smo končali. Ja, dolgo mole ste očitno v Dornbergu, da treba dolgo zvoniti. Kje smo ostali že? V bistvu govoril si o pridiganju, o tem, da je to tvoje, da kar rad pridigaš. No? Ma ja, tudi rad pišem, ne? Kar se je lepo povezalo s tem našim sodelovanjem. Takrat sem bil malo, ko smo se dogovarjali, sem bil malo v škripcih, sem rekel, ne vem, kako bo to vsak teden, ampak pol, ko smo pač, ko sem v glavi naredil proces, sem rekel, ma se to bo pol za pridho, ne? Itak jo moram tako vsak teden napisati, tako da pol je šlo lih malo lažje, ne? Smo se malo lažje dogovorili. Čeprav je res, da ko pišeš za tednik, tu je tedenska obveznost, ne? In tu, ali si bolan, ali greš na dopust, ni pardona, ne? Tu je treba pisati. Tu, viš, da ste veš, dosti smo se kar zavedali tega, da to ni tako enostavno, sploh ob vsem delu, ki jih ima en župnik. Koliko časa si zdaj že duhovnik? 17 let. Ja, ima že sive lasi, se ste videli že. Nisem več tako rjav, ko sem bil takrat za Novomašo to. In kako bi opisal duhovniški poklic, s kakšnimi pridevniki? Pridevniki? Ali pa kako doživljaš? Bom poskušal. Kaj je lepo, kaj je težko? Duhovništvo je bogato. Bogato je zame predvsem zato, ker se dogaja v skupnosti, ker smo zmer, ker nikoli nismo sami. To mi meni zelo dosti pomeni, ne? Zato takrat, kadar je bilo recimo čas epidemije, takrat me je res, me tu globoko prizadelo, no? Ker tu ta skupnost, ki smo imeli samo po internetu, zame ni bila zadost, ne? In takrat sem bil res mal revež, no? Kot duhovnik, se mi zdi. Sicer smo se trudili, ne? Ampak je bilo tako kar enostransko to, ne? Smo samo dajali, takrat, kadar si ti primaši, smo zmer skupnost, sicer res dajaš in se potrudiš, dobiš nazaj, zmer dobiš, čutiš, si bogat, si vesel, izpopolnjen tudi, tudi takrat, ko se srečuješ z ljudmi, ko pomahaš, se z njimi pogovarjaš in tako naprej. Zato mi je takrat res to manjkalo. Zdaj pa je, in tu mi je res bogato. Duhovništvo je skrivnostno, to pomeni, da mi nikoli ne vem, kaj točno vse bo še Bog hotel od mene. Vsako leto, vsak mesec, vsak dan odkrijem kaj novega, kar želi od mene. Kakšenkrat sem zelo jezen na njega, kakšenkrat sem presenečen pozitivno, kakšenkrat malo obupavam že, kakšenkrat mi je vsega dost. In duhovništvo je tudi zahtevno. Je križ, bom rekel tako, ki ga mora vzeti človek na vsak dan na svoje rame in ga nesti. Ma ne v tem smislu, da zdaj moraš se matrati, da je s tem zahtevno. Ampak je duhovništvo zahtevno za mene v tem, ker v tem zavedanju, veste, kadar pride človek pred Boga in se zaveda tega, kaj je, ne. Ker si vi mogoče mislite, da mi tako dostikrat rečejo kakšni, ne, ja ti, ki imaš veze tam, ne,
boš, daj ti zmolt, ki imaš malo več ves, ne, bo bolj primlo. Kakšenkrat, mislim, sem globoko prepričan, da imamo vsi enako ves, ne, in da smo pred Bogom vsi enako pomembni in enako dragoceni. Poleg tega, da imam jaz za moje pojme še eno malo večjo odgovornost, ne, na to. Zato mi meni zahtevno duhovništvo, no, in ko prideš če pred Boga in vidiš, da si res Bogi in da moraš vseeno sprejeti to, kar želi od tebe in to delati tudi, je to tisto, kar te pahne kdaj tudi malo v tako malo krizo, ne. Ampak to, da si iskren, v bistvu smo vsi nepopolni, ne? Ja, seveda. In jaz pri tebi cenim to, da si iskren. Recimo napisal si, dovoliti moramo, da vidimo stvari, kakršne so. Biti brutalno iskren, pustiti si zardelost pred samim seboj, dovoliti si neprijetna, neznosna, škandalozna vprašanja o sebi. Zakaj se ti zdi iskrenost do sebe, do drugih, do Boga tako pomembna? Zame je tu bistvo evangelija. Nekje drugje sem tudi pisal, da je evangelij sproži preganjanja v družbi, v kateri mi živimo, predvsem zato, ker jih sproži tudi v nas, če je ta pravi, ne? Če ga prav razumemo. Pred evangelijem smo zmer nebogljeni, smo zmer nepopolni, zmer se počutimo, da nekaj moramo še narediti, nas muči, nas matra, no in to je tisto. In zame je to odgovor na evangelij, zame je iskrenost, ne? Postaviti špeglo in pogledati, kdo si. Zato, ker v neki laži v bistvu ni življenja, ne? Tudi ni rasti in v bistvu ne moreš biti Jezusov učenec, jaz dostikrat rečem tako, da si Jezusov učenec, si kot grešnik prav komod, zato ker smo vsi, ne? Ma kot lažnivec pa ne moreš biti. Ma predvsem lažnivec, ne, v tem smislu, v tem do samega sebe, ne? Da si rečeš, zdaj pa kar gre, ne? Me zmer tisti evangeljski odlomek, s katerega sem magistriral v Rimu, je tistim, rečemo, o bogatem mladeniču. Sem delal pri Marku, kjer ni mladenič, ne, ampak je nekdo, ne, bogataš, nekdo, ki ne vem, če je bogataš prav dobro, ampak takrat ne, se on pohvali, kako je on dober, vse je naredil, ne, si zasluži priti nebesa, zdaj samo čakal še, da bo rekel Jezus, evo, zdaj pa pejt, ne. In takrat mu reče, eno ti manjka, ne, tu moraš vse prodati, si reči, da ni bilo nič uredno, kar si naredil in pol boš prišel nebesa. In takrat je šel fant, je šel proč, ne, ni mogel več tega poslušati. Iskrenost je, ne vem, je zame ključna stvar, ko govorimo o tem, kaj pomeni biti kristjan, kaj pomeni biti učenec, kaj pomeni rast, kaj pomeni biti mlad človek, ne. Zato zame človek ni star, kadar ima, ne vem, 70-80 let, ampak takrat, kadar je zadovoljen, ne, reče, ja, zdaj sem pa, ne, zdaj sem pa že naredil vse. Zato tista žena pri 80-ih mi všeč, ne, ker reče, da je matram. Kaj pomeni, da je še mlada. Fino. Ja. Ampak včasih bi imeli rajš, mislim, tako imamo, se mi zdi, da imamo skušnjavo, da bi se navzven naredili lepe, ne. Ali pa se nam zdi, kakor, da nas sploh ne smemo biti nepopolni v krščanstvu. A je prostor za nepopolnost v naši veri? Ja, mislim, da imamo vsi malo težave s tem, zato ker so nam, ne vem, kako je to prišlo, od kdaj in kje, mislim zmeraj, da imam tako v glavi malo, ne, da so nam dajali tako, so nam servirali zmeraj, ne vem, tudi v cerkvi verjetno, ne vem, kje sem to pobral, da moramo biti popolni, da bomo prišli v nebesa, ne, da bomo mogli narediti vsako nedeljo k maši, vse zapovedi, dajati revnim, narediti vse zakramente in pol bomo prišli in bomo rekli, evo, Bog, zdaj, lej, sem naredil in to je vse, tako da zdaj si zaslužim nebesa, ne. Ne funkcionira to, vsaj jaz sem videl, da zmer znova, kadar tako delam, ne, pridem slejko prej do kakšnega takega škandala o sebi, ne. Kadar se počutim strašno popoln, takrat zmer naredim kakšno bedarijo. In
Mogoče so me iskrenosti naučili moji prijatelji, sem imel take okoli sebe, hvala Bogu, ki so mi znali povedati, da sem naredil kakšno badarijo kdaj, ne. In pa sem videl, da dejansko drugače ne gre, kakor tako, da narediš tu predstopnjo, ki se jih malo manj boleče, če si tu samo o sebi poveš, ne. Kakor da počakaš, da ti morajo drugi povedati, ne, če takrat si še malo bolj ponižan, ne. In naučil sem se, predvsem v dijaškem domu, ko sem bil v Vipavi, tam si pred srednješolsko molarijo, ne, ki zavija z očmi, ne, ki priješčejo, kaj bo zdaj spet bludu, kaj bo nakladal, ne. Da je edina stvar, ki funkcionira takrat, kadar, če češ, da te bojo poslušali, je, da govoriš o sebi. No, o sebi ne moreš govoriti, glejte zdaj, kako sem jaz fajn, ne, ste videli, kaj sem naredil danes in tako, ne. Ampak moraš povedati, ne, da si tudi ti kaj falil, ne, tudi da si naredil kakšno neumnost, tudi da si se o čem motil, mogoče celo, ne, da rečeš kdaj škandal, celo oprosti, ne, tam pred vsemi, da si se zmotil, da si naredil kakšno stvar narobe. In takrat so bili vsi tako, ne, poslušali, ni bilo nobenih zavijajočih oči, ne. In takrat sem se navadil, da je, kadar si iskren, boli sicer, ne, seveda boli, če si iskren, ni prijetno, ne, moraš dati tudi svojo temno plat, ne, navzven, ampak takrat, ko si iskren, takrat poslušajo in če poslušajo, pomeni, da takrat res oznanjaš. Ker o čem pa sem prepričan, ne, da evangelij, Božja beseda danes se še zmeri posluša, vse posluša. Ne tako, kakor klasično bi rekli, ne, da se tam prebere evangelij in da se pol, ne vem, posluša pridho. Ampak takrat, kadar mi živimo evangelij, ne, že v recimo kakšnem žolčnem, alergičnem odzivu, je tu dejstvo, dokaz, da se je evangelij slišal, ne. Tudi vsem tem, kar živimo mi v današnjem času, je pač tako, ne, da ta evangelij zmeraj znova vznemirja in še zmeraj. In kakor bi rekel Jezus, ne, če so preganjali mene, bodo preganjali tudi vas, če boste živeli evangelij, če ne pa ne, ne. Če nas pa vsi hvalijo, pa mogoče smo nekje falili, ne, pa ni te pravi. So se zmele, da boš na začetku kakšen odlomek prebral, pa sem malo pozabil na to. Mogoče, da mehen dobimo občutek, kaj Marko... Kaj vas čaka. Tako. Ja. Poznate tisto, kar je Bogu, kar je Božjega, cesarju, kar je cesarjevega, ne? Evo, ta je o tem in ta košček. Bog nikogar ni vklenil v verige, nad nikomer ne žuga s kazalcem in ne čaka skrit za vogalom, da bi ga zalotil s prstom v marmeladi. Bog si ne želi sužnjev, ki samo slepo izvršujejo ukaze svojih nadrejenih, ampak človeka, ki ga bo ljubil svobodno, zaradi ljubezni same in ne zaradi slabe vesti ali koristi. Krščanstvo zato ni in ne more biti zgolj skupek pravil in zapovedi, temveč najprej odnos z Bogom in z ljudmi. To pa je nekaj živega in hodečega, vsak dan rastočega, nekaj razmišljujočega in učečega se, nekaj pogovarjajočega se, nekaj nikdar do konca definiranega, nekaj, česar se ne da ujeti v knjige in paragrafe, nekaj, kar zahteva odraslega človeka. On je tisti, ki presodi, kaj gre cesarju in kaj Bogu. Je bolj na dolgo, ne, napisano, to je samo en odlomek, da ne boste mislili, ne. Ne moramo tako hitro končati. Ena stvar, ki je bila tukaj noter v tem odlomku, je tudi vera, krščanstvo je odnos. Se mi zdi, da je to en rdeča lit tvojih razmišljanj. Na enem mestu si zapisal, da je ljubezen način, kako nekako spravimo Boga v ta svet. Pač imam vtis, da je to zate nekaj zelo očitnega, da ljubiti Boga pomeni ljubiti drugega. Ja. A imam prav? Ja, zame te dve ljubezni sta usporedni, rečem jaz tako. Ne, se pravi, kakor ena prevaga in nekaj pol narobe z drugo. Se pravi, da te dve ljubezni morata biti zmeri povezani druga z drugo, ne? In še ljubezen do sebe damo zraven, ne? Tako da tako hodijo v štric, se držijo za roke.
če ena malo prehiteva, se drugi dve matrata tam odzata z njo. Ne? In obratno, če ena zaostaja, pol drugi dve se malo postavljata in tako naprej. In pol rata se zmeri malo izrodi tu. Ne? Tako da, ja, meni se zdi, da, ne vem, kdo je rekel, da je ljubezen do bližnjega je poligon ljubezni do Boga. Ne? Se pravi, da se tam učimo, kaj pomeni imeti rad Boga. Kakor pravi Janez na začetku evangelija, reče, Boga ne nikoli nihče videl, zato pač moramo se naučiti preko, a bomo videli s tem, kar nam je dal, da bomo zmogli takrat prist pred njega in ga imeti radi tako, kakor se spodobi. Ne? Tako da mislim, da je življenje naše, je tako, da se učimo imeti radi. Sem star 42 let in ne znam še. Nisi edini. Hvala. Malo sem potolažen. Ti si tudi pesnik, umetnik, to se tudi čuti iz tvojega načina pisanja. In mislim, da imate umetnike ene posebne antenice, senzibilnost za doživljanje dogajanja okrog sebe. Pa me zanima, katere stvari, kako bi opisal ta čas, v katerem živimo, kaj te v tem času mogoče še posebej se te dotika, te vznemirja. Zdaj jih berem eno knjigo na odprtem, to je ena taka sicer ljubezenska zgodba, ampak zelo poetično napisana. In malo osredotočena tu, kako se ima sta dva rada tam, oba sta črnca in tam se dogajajo tudi take težke reči, no, kar se dogaja s črnci v Angliji. Nisem hotel govoriti o tem, ampak vznemirja me tu, zmer znova me vznemirja sedanjost, v kateri smo. Zelo rad malo premišljujem, kaj nam stvari, v katerih živimo, želijo povedati. Ker meni se zdi, Jezus je govoril takrat, ne, ko je bil tukaj, je govoril o znamenjih časov, ki ne bodo govorila marsikaj. Ne? In meni se zdi, da ta znamenja časov nam imajo zmer nekaj zapovedati. Ne? In vse te stvari, ki se dogajajo, bodi si lepe, bodi si težke, se mi zdi, da nam imajo zmer nekaj zapovedati. In tu ne tako, bomo rekli, samo nasplošno, da bomo zdaj napisali mi v družino, bomo dali tu ven in bomo rekli, ok, zdaj smo pohruntali nekaj, zdaj za aplauz bo in to je to. In tudi za tisti honorar, ki ga dobim, ne. Ma ni tako, ne. Tisto, ko ti nekaj odkriješ, ti nekaj pove in na podlagi tistega pol ti iščeš, razumeš, sedanjost jo bereš drugače. Tako da upam, da sicer te stvari so zdaj že malo stare sicer, ne, ampak kakšne stvari so še zmeraj aktualne, se mi zdi, v njih in bojo mogoče dale tudi vam, ne, drugače razumevati kakšne pojave, s katerimi se srečujete, ali z mladimi, ali tako nasplošno v družbi. In ja, mogoče zato kriva ta antenca, ne, mogoče ker če sem se naučil kaj tudi od drugih pesnikov in umetnikov, sem videl, da smo zelo občutljivi, ne? Za dobro, ma tudi za slabo. Zelo smo euforični, kadar se zgodi kaj lepega, malo preveč lahko, in smo lahko zelo tragično potrti lahko takrat, kadar se zgodijo kakšne težke stvari. Vse je zelo velika amplituda, no, tako je. Kakor bi rekel Prešeren, da je težko nositi v prsih ali pekel ali nebo. Tukaj je od pekla do neba, vse imaš noter. In se tu, je tu kdaj, povem prav pošteno, malo naporno. Kaženkrat si mislim, da je tu malo preveliko zame. Kaženkrat, ko se dogaja in imam kakšne večere prav kakšno tako krizo in takrat me zapustiti pri miru in grem proč nič nobenega obremenjevati s tem, ker je pretežko zame. In pol, če je pretežko zame, pol so tudi drugi malo ranjeni zaradi tega. Tako da, ja, takrat se moram jaz umakniti, kadar je preveč občutljivosti, kadar so antene malo premočno delile. In naslednje jutro je že boljše. Ja, ponavadi je. Meni narava ful pomaga, ne? Če grem jaz kam hoditi,
tam ponovadi jaz si spucam glavo, vem, dobim en mir vase in pol, ko pridem nazaj, se da z mano živeti, ja, spet. Ja, to ni preprosto, prašte, ne, mama, je res, ne, gotovo. Ni preprosto, ne. Zdaj, mogoče bo še Alan še boljš povedal, če boste kaj srečali po Idriji, ne. Ja, v tem času je tako, človek včasih ima občutek, da stvari so precej, ne grejo v ta pravo smer, no? In je nevarnost, da postanemo črnogledi. Kako se ti pred tem varuješ oziroma kaj te opogumlja? Je zelo težko v današnjem času biti človek vedrega obraza in veselega oznanila. Ni preprosto, pa predvsem zato se mi zdi, ker smo ljudje mogoče zaradi tega. To me je zdaj šinilo v glavo. Mogoče smo ratali ljudje tako prehitri, ne? Da bi radi vse takoj dosegli, vse doživeli, vse dobili takoj, da bi se vse poštimalo in tako naprej, ne? Ne vem, mislim, da ljudje nekoč, oziroma da smo ljudje taki, da pač rabimo nek proces narediti, tudi zato, da pridemo do nekih točk upanja, ne? Videl sem, mislim, pač v mojem poslanstvu se srečujem tudi z ljudmi, ki so težko bolani, recimo, ne? Kakšni raki, levkemije in tako, kar je res težko biti pameten, ne? Pa sploh, takrat imaš res veliko skušnjavo, da bi rekel, ne, no, ma vse bo dobro, boste videli, ne, pa da bi mu zdaj dali neke recepte, tu naredite, pa bo vse fajn, ne. Ker ni tako poceni, ne, človek, in upanje ni poceni, ne, upanje je, se treba z naporom priboriti, ne. Ampak jaz iščem, tako rečem jaz, Božje stopinje v našem času. Ne? In zvečer, ko grem spat, imamo mi za zmolj duhovniki, molimo tisti od starčka Simeona, ko je molil, ne? Ko je dobil Jezusa v naročje, takrat v templju, in molimo zdaj, odpuščaš Gospod svojega služabnika v miru, kakor si obljubil svojo besedo. Na svoje oči sem videl zveličarja, rečemo, ne? Takrat. In ta odlomek, ne vsak večer, nisem tako, kakšenkrat to kar zdrdram, ne. Ampak, če imam srečo, ne, in malo več miru in bolj počasi to molim, pa se spomnim, na svoje oči sem videl zveličarja. Kje sem ga videl danes? Je bilo okej? Bolj slabo, vse je šlo bolj zaneč, ne, vse se mi je ponesrečilo, to, tretje, četrto. Ma, če začneš iskati, pol vidiš, ne, najdeš, zmeraj. In glede na to, da so tu do tega sposobni priti tudi taki bolniki, o katerem se prej govoril, ali pa ljudje, ki so doživeli recimo kakšno res tragično stvar, smrt ali kakorkoli, ne, da ti ljudje o tem govorijo, da so pripravljeni podeliti ta svoj mir tudi do tebi, pol ti tu da eno veliko pričevanje, da tu je očitno zmeraj mogoče. Da traja, lahko preden do tega prideš, ampak da je prisotno. Ne, in če je prisotno, pol pomeni, da tu, o čemer mi govorimo, te veseli novici, da je Bog z nami, da hodi, da nikoli nas ne zapušča, da je tudi na križi in kadar je tiho, da je z nami, pol očitno tu je res, ne. In takrat, kadar se jaz o tem prepričam, ratam miren, ne, pol ni treba več, ne rabim več kakšnih velikih, ne vem, dokazov, ali pa ne vem, prepričevanj, ali ne vem, zabave, da se bom zdaj spravil v dobro voljo, ali tako naprej, ne. Jaz kakšenkrat tudi rečem, da sem slabe volje, pusti me pri miru, ne. Ali pa ne vem, če se doživljam tudi jaz kakšne take stvari, ki me potrejo, ne. Ne si misli, da sem jaz, ki mi zmeraj reče, jo, kako se lahko ti skus smeješ. Se ne skus smejem, ne. Ampak v tistih trenutkih, ko se ne smejem, ponavadi se jaz malo umaknem, ne. Iščem, tipam, ne, bi rad prišel do tega, do razloga, da se bom spet smejal, ma se ne smejal, pač, da bom imel tu veselje v sebi, ki mu rečemo, ki ni čustvo, ki je stanje, ne, ki je, no, če se že dotikamo mojih knjig, veselje v Gospodu, ne, tu, da je Gospod prisoten in tudi, da če ga ne čutiš, da Hvišno ti daje nek razlog za upanje, za mir, za tudi, da čutiš bližino,
da ti je naklonjen, da bo skrbel zate, ko se do tega pritipaš, ne, pol se da. Je pa treba res takrat, moče res dati ten cajt tudi skozi, ko si slabo. Je treba biti tudi slabo zato, da si enkrat dobro. Ne. Če ne se ne boriš za to in če veselje ni sad nekega napora, nekega boja, pol mislim, da bo se tako hitro porušilo, kakor se je zidalo. A bi kdo od vas rad kaj vprašal, da ne bom samo jaz spraševal? Ne vsi naenkrat. So lih padli noter, sem imel take težke zdaj. Zdaj so malo, kot da bi zbudil človeka. Je res malo. Še tako luči svetijo, vi ste lepo v temi tam. Ja, kot govorila sva, da si pesnik. Če bo kdo kaj se spomnil, kakšno vprašanje, nekaj roko dvigne. Tako. Si pesnik in ena lepa stvar pri tvojih tekstih je tvoj jezik. Te je užitek brati tudi zaradi jezika. Hvala. Kako ga piliš, ta svoj jezik? Ali pa neguješ? Ne vem, po moje se tu izbruslo v tolikih pisanjih, dost pišem, res dost pišem, zdaj zmeraj več. Pa tudi v branju, ne, seveda, zelo rad imam dober slog, ko berem. Jaz dam knjigi 50 strani na voljo, da me prepriča in da me navduši. Če me ne, gre nazaj na polico ali pa v knjižnico, kamorkoli. In mogoče ta moja izbirčnost mi je pomagala k temu, ne vem, da sem ta slog, da poskušam slog narediti tak, da je lih mal privzdignjen, ne, da ni lih tisti najbolj osnoven. Si grem samo sebi na živce, če napišem preveč, ne bom rekel preprosto, preveč vsakdanje, no tako, ali zamenjam kakšen vrstni red besed, vsaj, da je malček tako, da mal butne kakšna beseda ven, ali pa, ne vem, recimo v tem smislu mi je najbolj, glede sloga mi je najbolj všeč Jančar, ne, med slovenskimi pisatelji, po njem, moram biti tako, kadar jaz berem, jaz tu vsako toliko si privoščim kakšno njegovo knjigo, ne, kadar zdaj po moje bo posebej čas, ker zdaj sem prebral že par slabih knjig in pol zdaj bi rabo res, da se malo potolažem spet. To je kakor, da se vzemeste sladico, veste, kadar pojeste tiste menještre, ne vem, pol na koncu si postiš, a pa krov, kadar celega poješ, najprej poješ uni, ne, testo in pol si postiš marmelado za konc. No, to je tako, ne, da pol dobiš ti sem pa, rečeš, zdaj bo pa fin krov, ne. Ampak zdaj si naredil radovednega. Katere knjige so pa tiste, ki jih nisi odložil po 50 straneh in so te res navdušile? Mogoče, če si jih spomniš nekaterih. Vsekakor, zdaj, čeprav ne bom sicer vseh mogel, ampak recimo eno takih je bila Katarina Pavin Jezuit. Ali pa, to noč sem jo videl, tisto sem prebral na šus, ne, to je bila prav, sem rekel, kako lahko človek tako dobro piše. Pa ena, ki ni lih slovenska, je bila, ki ste jo zdali pri družini, je bila od Erika Šmita, kako je že? Ognjena noč. Ognjena noč, tu je res dobra knjiga, če boste kdaj brali, dajte prebrati, jaz sem bil kar paf. Pol pa recimo še kakšni klasiki, ne, kakšni taki res dobri klasiki, recimo Dostojevski, ne, tisto sem bral, sem si mogel kupiti knjigo, ker sem tako počasi bral, da zmeraj so mi pretekle vse knjižnice, ne, ja, vsi roki so šli, meni je bilo škoda brati na hitro tiste reči, ne. Tako da, no, take res dobre knjige. Pa zdaj zadnja, ki sem jo bral, o Feriju Lajnščku, ta njegova avtobiografska pripoved Kuri pastir in Petelinje jajce, zdaj čakam, da bo ta tretja, ko me čakam. Mi je res dobra, taka, malo zasanjena, taka, ko sem bil jaz, ko sem bil otrok. Tako da, mi je res všeč, no, tudi da zna govoriti o sebi in ga ni sram pisati o sebi tudi na tak način, ko bi ga lahko ljudje malo obsojali. Zato mi je ta,
En par takih. No, hvala za Ja. ideje. Pa si lahko brali, res so dobre. A si, ne vem, če si zasledil, papež Frančišek je zdaj čist nedavno, ne še dolgo nazaj, je eno pismo napisal in v njem pravi, da bi morali dati, da bi tisti, ki si pripravljajo na duhovništvo, da bi morali brati književnost. Nisem prebral še. Pohvalim, ja, se strinjam. Predvsem zato, ker takrat, ko si študent in posebno, ko si v bogoslovju, imaš res full cajta. Mislim, takrat se ti zdelo, da ga nimaš, imaš res full, ker zdaj ga nimaš nič, ne? In res, če kakšen študent berete knjige zdaj, ker pol ne bo toliko cajta, se boste morali res pomatrati za knjige brati. Podpiram, ja, jaz sem mislil, da boš rekel tisto 8-minutni pridih. No, tudi lahko kaj o tem. Dosti polemik bilo o tem. Kakšnekrat so me malo podražili, ker moja pridha, če se jaz preveč raznamem, ne, zna tudi trajati, ne, tudi kakšenkrat 15 minut, ne. Kaj potem misliš? In pa so rekli, Marko, 15 minut, 8 minut. In pa sem rekel tako, sem bil malo hudomušen, sem rekel, če je pridha slaba, je tudi 3 minute predolgo. Ne treba čakati 8, da končaš. Tako da, jaz tako rečem, če imaš kaj zapovedati, si lahko komoto prostiš, da je lahko kaj več kot 8 minut. No vem, jaz rečem, da 10 minut je zame tako še poslušljivo. Recimo, polete zdaj, ste vi tukaj zdaj že 3/4 ure, pa ste še zmer ste v formi. On kar gre. Evo. Tako da, tudi sedeti se da, očitno še. A ste že navajeni toliko? Zdaj, če ni drugih vprašanj, a ima kdo kakšno vprašanje? Če ne, ja, kar dajte. Marko, kadar napišeš kakšno stvar, ne, razmišljaš potem, da bi kakšno stvar tudi popravil, da bi, mislim, da bi drugačni obliki napisal, se ti je kdaj že to zgodilo, ali si vedno zadovoljen s tem, kar si napisal? Zelo dobro. Večinokrat nisem zadovoljen. Ja, res, čeprav se vam bo zdelo čudno, tudi s svojimi pridhami večinokrat nisem zadovoljen. Ne zato, ker bi hotel popolnost, ampak ker se mi zdi, da nisem povedal tega, kar bi rad povedal. Ne? In problem tega, kako enkrat ti napišeš te stvari, tudi kar je noter, ne moreš več popravljati, ne? Ker enkrat tu, ko gre iz tvojih rak, je gotovo. In bi rad kakšenkrat rekel, napisal kaj drugače, kaj boljš, pohruntaš kaj vmes, še da bi lahko še kaj drugega. Bog pomagaj, ne, rečem, dostikrat sem se tako malo tolkel po glavi, kadar sem kakšne stvari naredil ne tako, kot sem si jih želel, ne popolno, ne, ampak pol mi je povedala ena gospa, sem strašno vesel, da mi je to rekla in ker se tudi dostikrat spomnim, mi je rekla, ti si naredil, kar si naredil, zdaj pusti, da Bog naredi svoje. In se je zgodilo, da tudi, tu se še zdaj nedavno, smo bili na Sveti Gori, smo imeli romanje z našo župnijo in sem imel pridho in ko sem končal, sem rekel, Marja, kaj spa danes zbludil, to pa res ni bilo kaj tazga. In pol ta prvi mož, ki je prišel ob Hailu, je rekel, gospod Marko, hvala lepa za lepo pridho. Tako da nimam pa, očitno Bog če, da ne naredim tako, kakor bi rad, da naredi še van kaj, da ima van še kaj prostora manevrskega, tako da jaz se pol zavedam tega, da te stvari so nepopolne, zdaj lepo je videti knjigi, boste videli, ki so tako, je zelo zračno, sem vesel, kako ste naredili to knjigo, tako zelo dosti prostora je vmes, boste videli, zdaj sem malo hecam, tako kakšen pride in reče, o Marko, to sem prebral, kaj si napisal in tako naprej, in pa rečem, no, gore je in spode je pa še malo belga, da boš lahko še kaj dopisal sam, tako da tu je res samo začetek nečesa, moče ena brca, da človek začne malo razmišljati, pol pa človek mora sam delati te poti. Tudi zato si malo oprostim takrat, kadar so pride slabe, rečem si, nekaj morajo pa tudi ljudje sami pohruntati, ne smeš ti vsega povedati, če pa mislim, da si najbolj pameten človek v fari.
In to ni dobro. Ker to pomeni, da bi pol vsi te hodili vprašavati, ne? Kakšne stvari. Hvala za vprašanje. Še kakšno? A imaš koga, ki mu daš kaj prebrati, preden gre v tisk, oziroma preden gre v izvedbo, ali tako, kakšno tako mnenje? Sem imel par ljudi, hvala za lepo vprašanje. Ja. Sem imel, takrat ponavadi ne, zato ker bo tega toliko, ne vsak teden bi mi poslali že nekam, ampak so bile kakšne take malo bolj pomembne, ne, pomembni zapisi, ker so mi zdeli, a pa da če nisem bil preveč gvišen, takrat sem ponavadi dal tako. Ma še zdaj ne vem točno, da sem to delal bolj zaradi svojega napuha ali zaradi, da bi res rabil kakšno podporo, ne, da sem tako malo, da si rekel, ne, a ja, ma je fajn, ne, je dobro, ne, tako, da se človek ima selih malo te skušnjave, ne, da bi se malo metal ven, ne, da bi rekel, ja, daj, pohvalite me, ne, lepo je, dobro, ne, tako, malo zraseš, tako, ne. Se človek rabi spodbudo, tako da sem tudi vesel, če kakšen reče, da se recimo tako, da je eno govorilo, ali pa da je tako, da mu je dalo misel, tako karkoli, ne, tu nas mi biti konc tudi pri meni, ne, rečem, hvala lepa, hvala, ne, in to ne pomeni zdaj, da zdaj sem pa jaz najbolj pameten na sveti, ne, da zdaj bom vse, tako da sem pa vesel, če kakšnemu dal zabrati, da mi pove tudi kakšno stvar, ki mu ne paše, ne, oziroma da reče, tu pa, tam si mal, ne, zafilozofiral se, tam ne zastupam prav neč, kaj ste povedati, ne. Je dobro, ne, čeprav ni prijetno to slišati, ne, zato ker si misliš, ti si pri sebi si naredil, ne, pomembno reč, ne, zelo dobro, ne, in pol na konci ni neč, nobeno pove. Tako se mi je zgodilo enkrat, ker se poročil moj sošolc, in pol sem imel jaz poroko, ne, in kadar se poroči kakšen tak pomemben človek, imam jaz zmer težavo, ne, da mora biti najboljši pridha, ne, od vseh. In pol enkrat se spomnim, ko sem pisal pridho za njega, mislim, da sem 7-krat zbrisal vse, kar sem napisal in začel še enkrat. In pol, ko sem vedel pridho in sem jo izvedel, prav izvedel sem pridho, nisem pridho takrat, prav izvedel sem pridho, sem jo uresničil ali ne bo nekoliko prebral. In pol na konci so mi rekli, se je bila lepo, samo jaz nisem zastopil prav neč. Je bilo toliko nabito, da bi rad vse povedal in pol je bilo hroza, ne. Tako da pol zdaj, ko sem imel letos poroke, so se malo hecali s tem, kar sem jim povedal, ne. So rekli, Marko, se ni treba vsega povedati, napiši samo eno reč. Ne, tako da je fajn imati tako malo kakšno kritično, ampak ne uspe več, ne, tega zdaj je že malo hiperprodukcija, ne, že malo preveč tega pišem, tako da ne morem do vsega prebrati ljudem, ker če ne bi jih mogel imati tako, kakor vas je zdaj to, da bi pošiljal pol vsakemu eden, da ne bi mu preveč delal vsak. Še kakšen? Budite pogumni. Mogoče vaš najljubši odlomek Svetega pisma in zakaj? Isto vprašanje smo imeli tudi v Idriji. Zdaj najbolj smešen, to se mi dva tudi z mamo zmeraj se smejeva in zdaj, ko imamo novembra, imamo tudi prenose po ognjišču z Idrije, ne, in zmeraj novembra je ta evangelij, ne, v katerem reče, Gospod ima jih že 10, ne. Kadar reče tistih 10 zlatnikov, ne, pa reče, vzemite jih tistih 10 zlatnikov in dajte tistemu, tisti, ki zakoplje enega, ne, se veste. No, vzemite mu tistih zlatnik in dajte tistemu, ki jih ima 10. In pa reče, Gospod ima jih že 10, ne, kakor da ne vej. Tako, mi zdi tak smešen stavek. Drugače pa en lep odlomek, ki ga strašno rad berem, je Jezusovo spremenjenje na gori, zato tam je lepota, ki je zame bistvena prvina Boga, krščanstva in vsega našega življenja. In najbolj, če ga postavim na prvo mesto, je seveda izgubljeni sin. Pritisnemo v evangeliju, kadar ga berem, mi pa res zmer na jug. Tudi zato, ker se tako dobim noter zmeraj, ne. Ali ta starem sinu, ali ta mladem, zmer sem tam, ne. In ta oče, ki je zmer toliko potrpežljiv z obemi temi svojimi sinovi, ne, in zmer mi gre malo na jug, tako izganjenosti, ne da bom zdaj, ne. Tako, toliko resničen in toliko
vseobsegajoč, kakor da bi lahko stlašili tam cel evangelij, tudi če vse skurujemo, če izgubimo ves evangelij, po moje, če nam ostane tisto, je ostalo zadost. Zato je tu po moje en tak moj najljubši. Ne. Evo, sem dal 3, da boste videli. Za vse 3 medalje. Ne. Hvala. Še kakšen? Kaj pa bi, če bi šel na samoten otok, poleg Svetega pisma še vzel? Hvala. Ja, vzel bi svinčnik, seveda, da bi še kaj dopisal. Ne? Ja, tu meni mi ne dam ru. Meni se zdi, da Božja beseda sicer je napisana, ma zahteva, da jo zmer znova prepisujemo, opisujemo, dopisujemo. Ne zato, ker bi hoteli nekaj dodati, ampak zato, ker se mi zdi, da se s tem se človek jo razume, jo pusti, da raste v njem. Ne? Zato, ker tisto, kar mi napišemo po Božji besedi, ni nič drugega kot Božja beseda. Samo je prevod, ne? Je prevod v moje življenje, v moj jezik. Ne? Zato, ker če ne tega mi tako razumemo, pol je brez veze, ne? Če vzamemo samo kot neko, kot en monolit, kot en kamen. Ne? Meni mi strašno všeč po apostolu Pavlu, ki reče, ne, to, kar je tukaj napisano, pa ni zapisano v kamen, ne, kot zapovedi. Ampak je napisano v srce, je mehko, ne, tako krvavo, teče kri, zmer lahko malo kaj dopišeš, malo po svoje, ne. In tu je tu taka, ja, svinčnik, mogoče pa še, ma nekar svinčnik bo kar za 20, oči mi že imam, tako da za občudovanje. Mislim, da je to bil zelo inteligenten odgovor. Ja, to bo kar dobro. Hvala, Marko, za vse te odgovore, prek katerih smo tudi malo začutili še bolj tebe kot ustvarjalca in kot človeka. Hvala vsem, ki ste prišli. Hvala za gostoljubje Dornberškovcem. Ne, to boš ti žrebal tistega, ki bo lahko kaj o vinu prebral. V bistvu 2. Jaz se bom še zahvalil, hvala lepa, ker sta prišla. Hvala, Marko, da si malo se odprl. Mi vsi te ne poznamo tako dobro, eni smo malo starejši, eni so malo mlajši. Lep večer, hvala za pogovor. In zdaj se pripravljam še iz založbe Družina še malo sladko presenečenje iz Vintole. In tole vinar, Tratnik pa tudi nekaj bo. Ne smete iti prehitro domov, ker je treba pojesti. Eko, zdaj prosim še, da pole vidva, če lahko gresta teh torti, da vas bojo slikali, tako da bojo še v ozadju. Tako da mlč počakajte še v stolah, tako da bo lepo, da vas bojo lepo zajeli. Hvala. Ja, zdaj pa treba najprej izžrebati, ja. Nisem navajen takih unih zvezdniških opravil. Ponavadi kakšni nogometaši žrebajo in tako, ne? Evo bo dal tako. Zdaj sem premešal, tako da nobenega nisem favoriziral, tako da ne se zdaj, tudi tisti, ki vas nisem žrebal, nisem nič jezen na vas. Evo, Laura Zorn, evo, prvo mesto. Od vina Laura bo. Evo la. Čestitamo. In zdaj še en srečnež. Zdaj bi bilo fajn, da je še kakšen moški, ne? Da ne bojo samo ženske brali. A ne od vina, Vežihar kakšen moški, ki je prebral. In da vidimo, neč ne bo. Lucija Kovačič, evo. 2 ženski. Boste posudile, ne? Evo, hvala lepa. Bom rekel tudi jaz, Marjan, res Bohlonej, za lep pogovor. Upam, da ni trajalo predolgo. Jaz sem rekel, govorim dosti, ne? In res hvala
da vas je danes toliko, da se lahko med vami počutim tako domače, še zmeraj, tudi če zdaj že 20 let meni v Dornbergi, ne, da je zmeraj lepo z vami in da vsakokrat, ne, kadar se srečamo, da si imamo še kaj zapovedati. Zato, zdaj smo se poslušali tako, zdaj sem bolj jaz govoril in vi poslušali, bomo zdaj obrnili kontra, prav? Ker se bomo videli, da si damo še reko, si rečemo še kaj nazdravamo, ne, če smo dobili žlahtno kapljico, da ne bomo samo brali od vina, ne, da bomo še kaj, da bomo še provali, ja. Tam so pa, sta moji dve knjigi, Špranje do svetlobe in Veselite se v Gospodu, danes s popustom, ne? Ja, ta Špranje do svetlobe je namest 30 evrov 25 evrov, o veselju pa namest 10 7 evrov. Tako. Tako da povabljeni, če kakšni nimaste, če bi kakšen želel, da mu kaj napišem noter, sem prinesel tudi svinčnik s sabo, tako da lahko z veseljem res vam kaj napišem, vam kaj povem še, da vas vidimo, vsaj če drugega ne, in si rečemo dve besedi. Tako. Hvala lepa, res, iz srca. Hvala lepa.